je pri oknu z okvirom iz črne ebenovine sedela kraljica in šivala. Čestitam prav vsaki od vas za čudovito baletno predstavo. Hvala vam za vaše delo, za trud, za ples in igro. Hvala vam, ker ste danes nam polepšali večer. Želim vam še veliko baletnih korakov. Naj vas balet uvija v ta čudoviti svet ritma in gibanja še mnogo let. Za vse še en velik aplavz, prosim. Hvala vam za obisk. Lep večer še naprej in lahko noč.